dobrih 26% ste takrat dobili, je to porazno. Najprej seveda v imenu Janeza Janše, predsednika Slovenske demokratske stranke, ki tega ne more storiti osebno, zahvala vsem volivkam in volivcem, ki so glasovali za Slovensko demokratsko stranko, za dober program in odlično kadrovsko ekipo, ki bi te zaveze, ki so bile konkretne, tudi izvršila. Te volitve žal niso bile poštene, tudi niso bile legitimne. Branko Masleša je odločitev prenesel v čas po volitvah. Dodatno smo bili teden dni pred volitvami priča dvem sodnim postopkom, lansiranju nove sodne preiskave in izpatnemu napadu strani vrhovnega državnega tožilca na vodjo opozicije. Torej, te volitve ne morejo biti legitimne. Vlada, ki bo sestavljena na podlagi takšnih volitev, ne bo legitimna. Tisti, ki bo vodil takšno vlado, ne bo legitimen, bo le slovenski Lukašenko. Vlada, ki do oblasti pride na nepošten način, bo tudi prej ali slej padla. Takšne vlade v Slovenski demokratski stranki ne moremo priznati. V državnem zboru naši poslanci ne bodo prevzeli nobene funkcije. O sodelovanju na sejah se bomo odločali selektivno. Pozivamo tudi na različne oblike mirne, vendar odločne državljanske nepokorščine in državljanskega protesta, dokler Slovenija ne bo postala država, utemeljena na pravičnosti kot temelju vladavine prava. Slovenska demokratska stranka se bo v skladu s stališči, ki jih je sprejel 10. kongres in v skladu s sklepi sveta z dne 16. junija z vsemi demokratičnimi sredstvi tako doma kot v Evropi in po svetu borila za to, da se posledice teh nelegitimnih volitev čim prej odpravijo. Njihov rezultat pa je tudi sicer po našem mnenju takšen, da ne omogoča sestave vlade, ki bi Slovenijo lahko popeljala iz krize. Namesto tega bo takšna nelegitimna in nestabilna vlada še bolj siromašila ljudi in uničevala prihodnost Slovenije. Ob tej priložnosti seveda tudi velja poziv.